Zavod URS, Univerzitetno in raziskovalno središče, je namreč središče, kjer se koordinira izdelavo strokovnega in ekspertnega gradiva. Predlog o ukinitvi zavoda jih je povsem presenetil, še zlasti v tem času. Ko smo v zaključni fazi tako rekoč predaje prijave na NAKVIS, ko smo elaborat pravzaprav končali, ko so gradiva zbrana, odatka imamo namen v kratkem. So to zelo pomembni trenutki, se pravi smo v finalu, v preko sklepni fazi oddaje teh elaboratov za javno univerzo in zdaj nenadoma ostajamo brez ključnega člena. Tako da ne vem, komu je to interesu. Po sedanjem scenariju to pomeni ukinitev in prekinitev projekta Univerza v Novem mestu, kar mislim, da je nedopustno. Gradivo, ki so ga o ukinitvi URSA pripravile občinske strokovne službe, je po njihovem mnenju strokovno oporečno. Obrazložitev, ki smo jo prebrali na spletnih straneh občinske skupščine za občinske uprave, je neresna. To je nestrokovna in nikakor ne odraža pravega stanja, ne operira s pravimi dejstvi. Če bo URS ukinjen, potem bodo zaključili s projektom univerze v taki obliki, kot so si ga do sedaj zamislili. Za komentar smo poprašali tudi novomeškega župana, ki pa je dejal, da bo ukinitev URSA komentiral po četrtkovi seji.